Zdravo, vid. Živa. Bi prosil, če se mogoče predstaviš, kdo si, zakaj si bil tukaj z Ja. nami. Sem vid sodnik, po poklicu sem umetnik pa novinar in smo snemali prispevek z Larisom. In da smo pokazali, ne, kaj vse se dogaja tukaj na šoli preživetja in moram reči, da sem užival. Čas je, da vsi mali sklopimo svoje telefone, pa zapremo računalnike, pa gremo malo v naravo, pa dihamo svež zrak, pa se naučimo biti to, kar so bili naši predniki. Na nek Tako, način, ne. točno tako. In to se mi zdi, da je v bistvu največja nagrada tega. No, Da v super. bistvu to, da živiš, ne. Poleg tega, da se naučiš zanimive tehnike, ne. Recimo ogenj sem se naučil zakuriti na 5 različnih načinov najbrž. Orožje, tako da naslednjič, ko bom šel s punco kampirati, bom definitivno izpadel car. Hvala za to. Okay. Me veseli, ja, no, da tudi smo mene. Se podružili, pa se seveda še vidimo, a ne. Imam pa tudi en majhen žul. Da se ga sploh ne vidi. Poškodbo tle. Oj, oj, groza. Isto pa res veselico. Egon, hvala tudi tebi za vse. Ko jo mikaš tu roko. Zanimiva izkušnja. Zanima me, kako da si se odločil za to stvar. V bistvu, že kar dolg časa me zanima preživetje v naravi. Ogromen časa tudi preživljam v naravi. Tudi moji hobi so zelo pač povezani z samo naravo, samo kampiranjem. Preživljanjem prostega časa v zunaj, v šotoru, v kampih, v naravi, tako kot kar tukaj. Tako da jim je zelo fino, da se na vsake tok časa ta znanje obnovi, zve kaj novega, pa tudi zaradi tega, da se imamo fino, da je en tak fajn vikend preživeti malo na drugačen način, da nekaj novega doživimo. Pa se ne bi opisal kot enega klasičnega turista, ki za enega klasičnega turista, a bi on preživel na tem? Bi. Mislim, da ta tečaj je zasnovan zelo luštno, mislim, da je primeren čisto vsega, ki ga saj ta stvar zanima, ki zna uživati v preprostih stvareh, pa ki se bi tudi rad naučil nekaj novega, ki pa človek tudi v končni fazi nikoli ne ve, kdaj mu tudi kakšen tak znanje prav pride, ampak sebe pa ne bi opisal glih kot nekega turista, no, ki sem že pač kar del časa v teh in podobnih stvarih. No. Ne toliko direktno v preživetju v naravi, ampak, kot sem rekel, ogromen časa preživljam v zunaj. No. In kaj je ena stvar, ki je bila poučna? Čaki še enkrat, obreš. Preš še enkrat. In kaj je, recimo, ena stvar, ki je bila poučna? V bistvu večjih je bilo. V bistvu praktično so bile vse poučne. Mene recimo zelo pač fasciniralo. Veliko sem se naučil predvsem pri kurjenju ogna. Spoznal par novih načinov. Kljub temu, da sem že to tudi kar nekaj časa sam probaval in se učil, sem vsem zvedel kar nekaj novih variant, ki se mi zdijo ful koristne. In tudi ko mi čakam, da jih preizkusim zdaj tudi sam naprej. No. Te je bilo kdaj, strah je bilo kdaj naporno? Ne. Bilo je samo luštno zdaj tele dneve, tako da ni bilo. Imaš kakšen strah pred divjimi živalmi? Ne, v bistvu jih spoštujem, imam neko spoštovanje do, pač sploh do naših velikih zveri, ampak mislim, da spravimo odnosom, da niti ni treba, da se jih bojimo. Se ti zanimivo zgodilo tako? Bilo je tako, par stvari zanimih. Ne. Na splošen je bilo tako ful v redu, ful fajn. Vreme, da ker se zgodi, ostane tle. Tako, ker se zgodi, ostane tle. Vse stvari niso za javnost. Vse stvari en niso za gledate. Javnost, ampak ne, bilo je res slušno. Vreme nam je ful dober služeno. Bila je vremenska napoved, ker malo taka, da smo vsi malo, pa ne cvikali, ampak vsem, če tukaj tri dni pada, ni po moje glih najbolj lušno, če te skoščije. Med tem, ker res vreme nas je eno uro pral, mislim pral, še to smo bili pod nadstreškam, tako da eno uro je padal pa po noč. Tako da je bilo ful fajno. Imaš namen, se lahko res ogromen naučiš, no. Od različnih stvari, tako da je bilo ful lušno. Pa skos, tisto cel dan, od jutri do večera se skos nekaj dogaja. Cool. Pa ste utrujeni zdaj. Ja, no, mislim. Pa niti ne tako fizično, mislim, da bi nekaj bilo tako fizično, da bi mogli nekam hoditi ali pa kaj taga. Sam, a več, skozi na nogah, ali pa tudi, če sediš na takmo, tako da mene že oran krit boli, ja. Tako mi čaka, da se osedem, da je dozmalam fotelj pa blazinco sem dal spod.
Tako da z tega stališča je tako, veš, kaj si v bistvu res skos na zraku. A ne? Mm-hmm. A veš, tudi če več smo spani v nototipi, vsaj meni je bilo ful udoben. Ker ponovat, če tako nek ležiš, da je trdo, je ful slabš, kar pa tle. Ok, dejte malo zim. Prvo malo govoriva, sem za to dosliš, če pa odira. 1, 2, 3, 4, 5. Kamera teče, izvolite. Kakšni so občutki po treh dneh Bloške divine? Super, že itak tako malo zelo rad naravo tole zdaj po treh dneh je bilo pa res pravo polnjene baterij, pozitivna energija, tako da res super. Kakšne so bile pričakovanja na začetku? Čak imam, še enkrat vpraš, grem na njega. Kakšne so bile pričakovanja na začetku? V bistvu sem prišel, bom rekel, zelo na pamet na tale tečaj z... V bistvu smo nisem imel nekih posebnih pričakovanj, v bistvu sem to vzel kot neko presenečenje in moram reči, da dejansko je bilo presenečenje, tako da je bilo res veliko uporabnih informacij, veliko znanja, ki sem ga že pozabil, ki sem ga že mogoče včasih imel, obnovil, tako da bilo super. To je predvsej nova zadeva. Si že kdaj prej slišal, da to obstaja? V bistvu ne, z kolegom smo se... enkrat pogovarjala in sem potem poiskala na spletu, tako da niti nisem pred tem še raziskoval, ampak mislim, da to je ena izmed bolj svežih stvari. Komu bi priporočil to zadevo? Vsakmu, ki v bistvu vsaj malo ima občutka do narave, ima malenko spoštovanja do narave, do živali, vsakmu, ki ga ni mogoče res preveč strah že same teme, drugače pa mislim, da ni tukaj kakšnih posebnih omitev. Tako, ko si v divini, imaš čas tudi za razmislek, ni zraven tehnologije, pridejo na dan tudi kakšne ideje, kakšne filozofske razprave, se je kaj takega zgodilo slučajno. Ja, je bilo kar enih par zanimivih tem, sploh zvečer ob ognju. Ko smo pojedli, potem je bilo še v bistvu kakšna uporabna informacija strani inštruktorjo, so se razvile zelo zanimive debate. Nobene poškodbe? Ne, nobene poškodbe ni bilo, ker tudi v bistvu fizično nismo šli ravno v neke ekstreme, v bistvu bilo je vedno treba nekaj početi, nekaj delati, ampak ni bilo fizično, da bi rekel, da smo šli preskušati neke meje človeškega telesa. Kaj pa je ena stvar, ki si jo naučil oziroma si jo najbolj zapomnil? V bistvu zelo fajn, oziroma zelo mi všeč, da sem obnovil znanje vozlov, ki sem jih že nekod znal, pa sem mi zdaj šli iz glave, tako da ja, to je bila ena zadeva, ki je zelo uporabna, ne samo za preživetje v naravi, ampak tako vsak dan v življenju, če kaj delaš doma, karkoli ti lahko pride prav v kempu, naprimer vezanje šotorov in tako naprej, tako da to je bila super stvar. Ja. Odlično, hvala lepa.